Torej, nezadovoljstvo, ki se širi po Evropi, ima seveda svoje razloge. Ne? Prvi je, da Evropska unija ni demokratična. Ne vidimo, da je Evropska komisija na stoži, ker smo se drznili preiskovati sume kaznivih dejanj pri sanaciji bank. Ta proces je bil to popolnoma netransparentni in ljudje nismo imeli nobene besede. To je pomen vzrok nezadovoljstva. Drug razlog je pomanjkanje socialne usmerjenosti. Evropa je v krizi storila vse, da je zaščitila banke. Ne, po drugi strani je pa dovolila, da brezposelnost v Grčiji in Španiji preseže 50% med mladimi. To se mora spremeniti. Evropa mora graditi na skupnih socialnih standardih. In tretjič, Evropa mora narediti bistveno več, da se spopade z morda največjim izzivom človeštva, to so podnebne spremembe. Uh-huh.